Davi se je na Novomeškem centru za transfuzijsko dejavnost zbralo kar lepo število krkašev krvodajalcev, med njimi Domen Moreše, ki je daroval življenjsko tekočino 11-tič. Zdaj začel se je tako, da mama pa oče sta bila krvodajalca in sem sam dobil neko željo potem, da bi tudi bil sam kot krvodajalec. Saj želi pomagati tudi na takšen način. Tudi v Krki ima krvodajalstvo najdaljšo obliko prostovoljstva, lahko rečemo. Saj imamo več kot 1000 krvodajalcev, ki v poprečju kri darujejo enkrat letno. V Novem mestu, Ljubljani in Ljutomeru naj bi v tem tednu darovalo kri več kot 200 krkašev. 10 pa smo jih zmotili pri pakiranju prehranskih paketov za Karitas. Ker se mi zdi, da je fajn na različnih področjih pomagati ljudem, nikoli ne vemo, kdaj bomo mi potrebovali pomoč. Na Karitas so veseli dolgoletnega sodelovanja s podjetjem. Ti prehranski paketi, ki jih tukaj le delavci Krke sestavljajo, bojo šli socialno ogroženim družinam po vsej Dolenjski. Mi se jim zelo zahvaljujemo, da nam tukaj pomagajo, ker to je en velik logističen zalogaj in to je eno lepo, dobrodelno gesta in delo. Spakirali so 500 paketov, poleg tega so prostovoljci zavihali rokave in čistili, kot so povedali, precej onesnaženo območje Drgančevja.